Vlogo na javni poziv je oddalo več kot 13 tisoč občin iz vse Evrope. Uspešno je kandidiralo 2800 občin, med njimi 89 slovenskih. Naša osnovna infrastruktura je vzpostavljena, optično omrežje v občini kot celoti, no te Wi-Fi točke pa so nadgradnja, nadaljevanje tega sistema, kjer bomo zagotavljali močne, javno dostopne, odprte Wi-Fi točke po celotni občini, tam, kjer je nekako frekvenca prebivalstva največja. Skupaj bo občina za vzpostavitev 12 točk namenila dobrih 30 tisoč evrov. Čeprav gre za manjše sredstva, je bila birokratska pot do njih naporna, pravi župan. Evropska unija zahteva precej zahtevne postopke elektronskih prijav in preko teh postopkov mogoče tudi usposabljajo lokalne skupnosti, da sledimo tej e-obliki poslovanja, e-obliki dela, načina dela, kar je očitno prihodnost. Kot je znano, je sevniška občina za razvoj širokopasovnega optičnega omrežja sodelovala še s 5 dolenjskimi občinami. Projekt je bil sofinanciran z evropskimi sredstvi, po zaključku del pa so bile ugotovljene kršitve, občinam pa je bilo naloženo vračilo 20% dobljenih sredstev. Sevnica bi morala vrniti 1 milijon evrov. Kršitev ni bilo, zato je šla občina v tožbo, izpostavlja župan. Čakajo na razsodbo. Na drugi strani pa je zelo pomembno, da že skoraj 5 let uporabniki koristijo to storitev, da smo v tem okolju s to storitvijo dosegljivi, da lahko razvijamo in marsikaterega nadaljevalnega projekta brez te infrastrukture ne bi bilo. Kot so te Wi-Fi točke ali lani vzpostavljeno akademsko optično omrežje za šole in javne zavode v občini, še dodajo.